Lepo, da ste prišli, kljub temu, da rožniki in ostale ne, atrakcije vabijo, pa še nekatere stvari se dogajajo usporedno. Tako da se veselo usedem in se lotiva zadev od konca k začetku približno. Ne. Tole knjigo ste verjetno že na tak ali drugačen način vsi videli, če ne fizično, pa vsaj na slikci. Se niti ni tako strašno težka, kot izgleda, ker je malo lažji papir, ne, je pa potem seveda izvolite polistati. Tamle zadaj je razstava ne vseh, ampak večine pripovedk, ki so v tej knjigi in pa še nekaterih drugih njenih knjig, ki jih imamo v knjigarni. Nimamo pa zaradi takih in drugačnih razlogov vseh. Ne, to pa midva veva, kako te stvari potekajo s tako svojevrstno, odločno, po svoje zahtevno, po drugi strani nezahtevno, samo založnico. Tale knjiga je mečkano starejša. Na kaj vas spominja? No, zdaj se je že veliko pisalo o tem, ampak mene je takoj na kakšno sveto pismo, pa ne na sveto pismo določene vere, ker je zelena kot sveto pismo neke druge vere, ampak tudi katoliško, kjer smo, večina smo pač tudi to, je ena od izdaj je bila tudi zelena. Ena je bila, se spomnim, podobna, temnomodra, ena zelena. No, in to je tudi Ana, taka zelo posebna knjiga, tudi to imamo v knjigarni. Če imate globoke žepe, izvolite, danes je na voljo. Breda, večkrat si že morala zadnje čase povedati, kako je nastala tale res veličastna knjiga. Potem, ko si nam zagrozila in se tega tudi držiš, da ne boš več pisala. Ja, to me tudi kar naprej, dober dan vsem skupaj, to me kar naprej sprašujejo o tem, nekaj reč, ta ne, taka je stvar pač, nekaj razlagati, ne, ampak sem si pa rekla, bom pa za svojih 75 let se nagradila, ne, s knjigo in sem seveda že prej par let izdajala teh 10, ne, mislim, da 2 leti, z Blodnakom, z ilustracijami tudi. Jaz imam namreč zmer rada tudi, da so knjige ilustrirane. Jaz sem jih imela že knjige o stobu moje, so bile ilustrirane. Andrej Brumenčop mi je delal ilustracije. Tudi ta veliki slovenski tek z domišljavim naslovom je bil ilustriran. In seveda sem si zdaj zaželela imeti tudi ilustracije. Ilustratorko sem najdla na en nenavaden način. Meserkovi so šli, Bojan Meserko je pisatelj, imajo... In založnik se vedel. Blodnjak imajo oni. So eno lepo nedeljo šli po Novem mestu in tam je razstavljala svoje slike Laura Ličer, ki zdaj le prihaja. Dobar dan, Laura. Pozdravljena. In so takoj zagledali njene ilustracije in seveda jaz, kadar me kaj zagrabi, hočem imeti takoj, a ne. In sva se z Lauro takoj spoznali in takoj sva, bom kar tako v množini govorila, in takoj sva začela delati ilustracije. Potem, ko je ravno Laura prišla, jo mogoče kar pride, pa kakšno reč reče. Jaz mislim, da bi bilo dobro, če prideš, kar sem. Jaz bom podala med tem malo teh slikar iz pogleda, zaprav. Boste malo prilistali. Nekaj v teh, nekaj jih na pa narastali v stane. Malo porazdelim, ki poznate, ali ja. Hvala. No, moram reči, da sem bila, da je bila tudi Laura takoj za to in zelo hitro so te knjige nastajale. 10 jih je. In potem seveda se je moja 75-letnica tudi približvala in sem si pač zamislila to proslavo, a ne tako, da se bom sama proslavila in sem se potem s to knjigo, ne.
V tej veliki knjigi je objavljenih več pripovedk, kot jih je nastalo posebej. Je to zato, mogoče bi prišla Laura bolj bliže, da se bo tudi tule slišal, je to zato, ker so bile, ker si jih ti nisi izbrala Breda, zato, ker je, niso šle v koncept ilustratorki. Ne, jaz si tak zmeraj sama vse izberem, ne dam se nič, da bi mi kdo karkoli sugeriral in rekel. Sem si pa nekak, zdaj jaz ne vem, ena od stvari je bila prav gotovo, da ne spadam ne v moško literaturo in ne v žensko literaturo. Enkrat je bil en večer na društvu, kjer je bilo postavljeno vprašanje, zakaj v neki knjigi o ženskih pisateljicah ni mojega imena. No in to mogoče je tudi eden od vzrokov, da pač vidimo zdaj, a sem moški pisatelj, a sem ženska pisateljica, ali nisem ne eno, ne drugo. Težko, mogoče si moški pisateljica. Moška pisateljica. No. Skratka. Pa ženska pisatelj. V tem smislu vsekakor itak pa zmeraj izzivam s temi svojimi knjigami, včasih ne, da bi hotla, ampak ali je molk, ali pa so pohvale. Tako, kakšne graje ni bilo. Kritika me je, moram reči, dobro sprejemala ves čas. Laura je že večkrat povedala tudi svoj pogled na to, kako sta začeli sodelovati, katere so bila veselja in ne zmeraj samo veselja pri ilustriranju, pa še enkrat, prosim. Aha. Ja, kot prvo naj rečem, da sem bila kar presenečena, ko sem začela prvo pripoved brati Dursumo. In sem takoj vedela, da bo kar tak zanimiv izziv. Tako, ja. Glede na to, da je moj stil bolj tak pravličen in da je bila to tudi nekakšna njena želja, zato je tudi zbrala moje ilustracije. Ker, ko sem začela brati, se mi je zdelo, da bo to kar malo težko združljivo, pa ne v smislu, da bo potreba res zbrati ven stvari in te nekako, kako bi rekla, napihniti čez celo ilustracijo. V smislu pravlične elemente nekako poudariti, no, poudariti, ja. Ja, Dursuma je bila zelo intenzivna, kot za nalašč smo začeli ravno s to, brez pik, samo vejice, tako da je bilo kar težko zbrati iz tega, kaj od vsega tega ilustrirati. Tako da, ja, Dursuma kot lik je bila zelo zanimiva. Mi je bilo pa všeč v bistvu, da smo delali korak za korakom. Vsako sem prvič prebrala, ko sem jo tudi ilustrirala. Se mi zdelo, da sem na tak način imela še bolj v bistvu presenečenja in temu primerno potem tudi so nastajale ilustracije, ena za drugo, nisem vedela, kaj bo naprej, tako da se je v bistvu razvijalo slikanje, tako kot se je verjetno tudi pisanje sproti. Hvala. To je eno od seveda zanimivih vprašanj. Tvoje pripovedke so pripovedke, niso ne legende, niso pravljice, niso faktografski zapiski, čeprav ne, se je pač dogajalo, da je včasih kdo to tako razumel. V procesu gledanja teh ilustracij se ti je razkrilo kaj, kar sama nisi zasledila, nisi pravzaprav dojela v svoji literaturi. Ja, rado se to zgodi, ne? Ja, zmeraj me zanimajo ljudje, od katerih dobim več, kot sem pravzaprav pričakovala, ali pa, da me še celo presenetijo. In Laura me je, skoraj bi rekla, pri vsaki, ampak dve, tri so pa take, da me je res presenetila. Recimo pripovedka o maci,
To je pripovedka, kjer si je izbrala samo tri barve. Belo, rdečo in črno. Recimo, ona je pisana, ona ima barve, ona zna z barvami, ampak tukaj je bila neverjetno močna, se mi zdi, ker je tudi zgodba posebna. Jaz mislim, da je to ena mojih, ne vem, najlepših pripovedk, da je nekako skromna v izrazu, pa močna v te povednosti, bi rekla. Ne? Zdaj, mi bomo grede, če lahko še povem, nastala pa je kot, ne vem, kako se je že reklo, tisti reviji, ki je 50 avtorjem poslala ponudbo za erotično zgodbo in jaz sem tudi dobila to ponudbo, pa sem potem gledala, ko so fantje pisali te erotične zgodbe, ki so bile nekako take, da se ga najprej nadsediš, potem nekje za cesto tam, ne vem, obsediš, občepiš, seveda v paru in potem počneš gor, dol, sem in tja. In tako so nekako šle vse te zgodbe in mene to tako razjezil, da sem jim dala svojo, da rečem, tako erotično zgodbo. No, tale maca, to je zgodba res taka prav fundamentalen erostanatost, ne? Ja. Mislim, da sem... Ampak res na način Brede Smolnikar. Izredno intenzivna zgodba. Ampak pretresljiva. Zdaj, če rečem, kako se je Laura lotila. Laura je mlad človek, a ne? Ampak kako globoko je dojela to snov, ne? Tako barvno, kot tudi oblikovno. Ne? Tako da, tle me je sigurno presenetla. Najbolj mogoče me je pa presenetla z ilustracijami pri zadnji zgodbi, pripovedki o Mariji. Ne? Tam ima pa tudi... Ta ni šla posamezno. Ta ni šla, je pa v knjigi. Ne? No, tudi še nekaj jih je, ampak recimo naj bosta ti dve. Tako da je, Laura je človek, ki začuti s tekstom. Ne? Ta v Mariji je res zame osebno najbolj... najbolj v bistvu mi je v izziv, kako se lotiti tako težke teme, da bo še zmeraj... vsem proba nek optimizem noter in je bilo res ekstremne, kako, kaj je lahko hujšega kot smrt otroka in to prikazati v bistvu z živimi barvami, kljub tragiki. Ne? Tako da tukaj se ste videli, v bistvu posod so ozadja črna kot neka smrt, ki je na koncu in ki se veže vnaprej, da je to. Na črni podlagi pa potem vse, kar se dogaja. To se mi zdi tak edin možen način, kako prikazati to, kar nam sem. Ne, drugače pa recimo, kaj sem v Dursumi, ne? Tam je tank, ne? Pa pšata, ne? Pa dve ribce, pa takole vodka. Pa, mislim, neverjetno, ne vem, z dvema potezama ta 10-dnevna vojna v Trzinu, ne? Kako je znala to narediti, ne? Pa nič se nisva pogovarjala, jaz sploh nisem ji besede rekla o tekstu. Razen pri maci sva se pogovarjale o tem, da bi bile te barve, bi rekla, da bi bila v izrazu, v barvi, da bi bila skromna, ne? Tako da, edin to. Maca je potem zato v bistvu edina, ki je v teta debeli prikazana kot slikanica, da je res kot besedilo na ostale v bistvu nekako usporedno potekajo v besedilu, ta je pa res kot podlaga, čist vizualno, no, gledano. Ja, slikanice za odrasle, to pri nas ravno ni pogosta reč. A si kaj raziskala? Ne, smo sploh imeli kakšne res ta prave slikance za odrasle. Jaz moram reči, da sem videla nekatere, ki so sicer pravljice, ampak so lahko tudi za odrasle prav izrazito, kot na teh knjigah piše, za odrasle in tudi so za odrasle, pa ne. Za starejše imam jaz napisano. No, za starejše, izključno za starejše. Ja, ena je tudi za pametnejše. Ne? Ja, tisto ne si
pametnejši pa še sploh posebej preberajo, ampak nismo mi tisti, ne? Tako da bomo skrivaj tisto za pametnejše prebrali. Tako da je prvakinja Breda tudi v tem pogumne, ker jaz se spomnim pač kot knjigar, človek iz knjigarne, ne? Ker so bila precejšnje presenečenje, kaj je zdaj to in tudi nelagodje. Ne? In to pri tebi je nelagodje pravzaprav že ne čisto od vsega začetka, od prvih zgodb, da ne, tvoje prve zgodbe so bile še kar prilagojene. A ja. Do neke mere, čist te otroške pravzaprav, aha, oziroma aha. Ja, te, za katero si tudi bila prijazno nagrajena, ko si še sodelovala z založbami. Potem pa nelagodje, jaz nisem literarna teoretičarka, ampak meni se je zdelo, da je Breda recimo tudi prva ta prava postmodernistična avtorica pri nas. Ne? Verjetno je kdo tudi že to rekel, jaz sem že malo pozabila, ker tule so spremne besede, druge so nastajale spremne besede za kakšne druge knjige, za druge publikacije. Ni se tako malo pisalo o tvojem delu, kot se mogoče komu zdi. Ne? In ja. To, kako si vnašala, ne, drugorodne elemente in to zares, ne zgolj kot igro. Ker ena plat je, ne, postmodernizem kot igra, druga pa, kadar je postmodernizem krvavo zares in pri tvojih knjigah take sorte je za to šlo, po mojem. Da je bila to nuja, no? Jaz se nisem menila ne za obliko, ne za vsebino, jaz sem šla po svoje in seveda je zgleda Balada v divjem mleku lahko tudi knjiga postmodernistična, ne vem, še danes v tem smislu najbrž dosti zanimiva, ker je neka stara kronika in vizavi tega teksta, te kronike pač neka druga vsebina, ki nekako, ne vem kako bi rekla, sovpada oziroma na nek drug način prikazano tisto, kar nek star farni kronist opisuje v svojih zapiskih. A lahko poveš še kaj o tem raziskovanju? Ti si se prav zelo resno raziskovalno lotila te stare kronike, farne, potem, če si hotela ugotoviti, kako je kakšna prodaja šla, pa to si šla v svet se pozanimati. Zdaj se s kakšno prodajo? No, recimo ta morje, letalstvo in take reči. To si zelo natančno delala. Ja. Ne samo svoje znamenite materiale, ne, po katerem se pravzaprav največjim veseljem slastjo spominja branja lastnega in pa tudi tvojega, ne, zato če bava ki je blizu kakšno reč ali karkoli, kar boš hotla prebrati. Kako lahko tekstil, material in obdelava tega postane nekaj tako žmohnega? Ja, si ena od redkih, ki je opazila, no, se zdaj imam, da to drugi opazijo, ampak recimo, ko sem pisala o tekstilu, recimo, ne, se mi zdi, da je to poezija, da je to na nek način sem tako opisvala, da se to pelje kot res neka poezija, ne, in to, te materiali tekstilni, ne vem, te podloge, blaga, ne vem, pletenine in tako naprej, to sem zelo dobro poznala, ne, ker moj oče je bil krojaški mojster, mama je bila pletilska mojstrica, jaz sem tekstilka po poklicu, tako da je bilo to mi zelo domače, ne, ampak te izrazi, recimo, ne vem, te v tekstilu je zelo veliko izrazov francoskih, ne. Jaz sem se pri 50-ih letih začela učiti francosko in nikoli se nisem nič naučila. Ampak nekako začutila, zaslutila sem ta, bi rekla, to poezijo jezika in Francozi imajo zelo dosti izrazov, ker tam je bil tekstil zelo močen, a ne, in imajo te izraze francoske in sem to potem tudi uporabila, ne.
v teh svojih tekstih. Tako da, pa seveda, sem, ko sem šla iskat, ko sta mi starša umrla, sem šla pač iskat ljudi, ki bi kaj vedeli o njiju, ampak nisem nič najdla, a ne? Ko sta še živela, nisem nikoli nič vprašala. Zmer sem bila en tak zelo domišljov otrok. In če so vse hotelke z mano pogovarjati, sem nekak, tako nekak jih odganjala. Ampak pol, ko jih ni bilo več, a ne, sem pa, se sem že prej, ne, se sem že prej nekak, bi rekla, vse slišala, a ne, tudi ker so govorili, pa so mislili, da ne slišam. Ampak pa sem pa sploh šla iskat poti, kjer sem mislila, da sta živela in da bi lahko kaj zvedla, pa seveda nisem nič zvedla. Ne. Sem pa najdla nekaj predvojnih pilotov, sem pisala tudi o tem, o življenju pilotov, to so bili naši intelektualci, v katerih se skoraj nič ne ve, a ne. Ampak so bili izredni ljudje in sem vesela, da sem jih nekaj spoznala in tudi nekako utkala v svoje pisanje. Tematsko se tudi nikoli nisi omejevala, a je bilo to načrtno, da obdelaš čim več področji človeškega bivanja, ali te je pač tema potegnila? Na kaj me sprašuješ? Nič nisem jaz to gledala, pa da bi ne vem, na široko, pa je kaj, jaz vem kako. Nekako tako se mi je pisal, ne? Tako se je pisal, o tekstilu sem itak rada pisala. Kaj sem še pisala? Ja, kar pisala sem, ne? Pa sem se kaj izmišljevala, pa sem recimo, kaj sem iz kakšnih, recimo uporabila kakšne vstopo, vem, da sem, pa sem zdaj že malo pozavila na to, se mi tudi kar pale rimajo stavki in tako se izmišljujem, pa se norčujem iz tistih, recimo dve besedi sta mi v želji vedno in nikdar, vedno bodi srečna in nikdar nesrečna, pa take stvari recimo sem dajala v svoje tekste, ne, skratka nek preprost svet sem prikazvala, ne, neko enostavno miselnost in tako in sem potem recimo tudi s takimi verzi ali pa s tem nekako prikazvala ta svet, ne. To je bilo vstopo, pridemo do življenja žensk in tega, kar tudi literarni strokovnjaki, ne, radi pravilno opozarjajo, ne, na tip ženske, ki se malokrat pojavlja v slovenski literaturi. Sploh pa tako dobro napisan. Ampak, recimo, ta spopad, ne, pri Trzinu, tega si, takrat si je človek res želel, da bi malo stala tudi pri tej temi, ker recimo romana ali pa tudi ene novele, take dobre z tega časa, nimamo. In ta tvoja zgodba je začetek nečesa in še nisi naredila, ne vem, niti ne politične, niti aktualistične, ampak si povezala pravzaprav s prasvetom htonskim. Zakaj človek kaj naredi? To je ena reči, za katero je človeku žal, ne, da se držiš svoje obljube, ne, o nepisanju. Spomnim se pa tudi pred kar precej leti mnogimi obljuba erotičnega romana. To je tudi neizpolnjena obljuba. No, recimo, da je maca to. Na kratko se včasih je nek si že tistega, kar si mislil, da boš na veliko naredil, ne. Ni treba, je to dost. Dost je. Ne. Ampak o vojni recimo, ne, tam imam jaz Bavčarja, pa ne vem, Drnovška, pa tako naprej imam vse te ljudi, imam predsednika, ki se je oblekel, temno modro obleko in tako, ne, se pravi, imam zelo zasidrano, ne, v resnici imam pa Dursumo, ki se pelje z avionom, ne, ki sploh ni na tleh, ne. Ja.
tako da, da je to samo nek, ne vem kako bi rekla, en kliše, en, ne vem, nekaj, kar česar se res potem nisem več lotevala, ampak je nekak. No, mene je bil res po tej plati žal, ne, ker so zgodbe, ki se tičejo druge vojne, so res, se imamo seveda koga, ki je tudi to dobro opisal, ampak tvoje zgodbe so zgodbe ne klišejskih, ne likov, so zgodbe ljudi. In to ta opredelitev, kdo na kateri strani ne igra nobene vloge kot v človeškem življenju, kadar gre za res, tudi ne igra nobene vloge. Ne? In je nekaj prav zares antologijskih prizorov, primerov, pripovedi o tem, kakšne čudovite in kakšne strahotne reči lahko človek v takih skrajnih situacijah naredi. In kako se potem ta takrat kot vojna, kot zunanji pobudnik nekaterih dogodkov, kako ne mine, kako se zasidra, kako vpliva, je vplivala, vpliva še kar naprej, čeprav nezavedno. Zadnjič mi je pisala direktorca Kamniške knjižnice in je rekla, da je prečitala zdaj eno pripovedko od teh, mislim, da od teh, in je nekomu pripovedovala o tem in ugotovila, da se je menda nekomu to res zgodilo. Ne? Tako da včasih si prav presenečen, ne? Ko recimo, ko vidiš, da ti pišeš, ti se zmišljuješ, tam pa je nekdo to na isti ali pa na zelo podoben način doživel. Ne? Tako da je bila čisti sebe, ko je to ugotovila. Ne? Tako da se je meni tudi zgodil, da mi je enkrat rekla moja sestrična, ki je bila partizanka, je rekla, joj, je rekla, ja, takole so pa eno obesel, da je umrl Liše Visla. Ne? Tako da neke stvari, se tudi ne vem, a sem jih potegnila odkot. Jaz sem zmeraj poslušala, ko se je pri nas v delavnici pogovarjalo, ko moj oče je bil zelo zgovoren človek, tudi zelo, sem tudi jaz mislila, da bom en humorističen pisatelj, ne, in tako, ampak prve knjige so bile, a ne, take, vesele in take. Yeah. Ampak pa je šlo to drugem, ne, šlo mogoče bolj v sarkazem, v ironijo, še kaj drugega. Ampak oče je bil veseljak, pa tudi zelo zgovoren človek in k nam so prihajale stranke in zgodbe so se pripovedovale. Verjetno sem kakšno zgodbo tudi tako slišala, da sem pa mislila, da sem jo nasanjala, pa jo nisem, recimo, ne. Ne se spomnim, ko si napisala nekje, kako si kot otrok, ne, rada prisluškovala stvari, ja, ki jih ne bi smela slišati. Ja, ne, seveda. Ni me to mogoče, mislim, da vsi spodil. Poznamo. Ne, ni me bilo poznamo, mogoče. Da je bilo tisto, ne, kar, ja, se je pripovedovalo za zaprtimi vrati, da vrata nikoli niso bila zadost zaprta. Da ne, ja, ampak ne bi zanimivo bilo to, da sem potem te ljudi, tisti, ki so pripovedovali, ali pa o katerih se je pripovedovalo, da sem jih potem videla, a ne, uživo in sploh nisem če razumela, kaj so pripovedovali in sem jih jaz na svoj način gledala, ne, in šele z odraslostjo mogoče pol spoznala tisto, kar, kaj sem, a sem kaj spoznala, nisem ne spoznala, ne vem, no, v glavnem, radovedna sem bila. Jaz se spomnim, ko sem se vozila skozi stop, ne, in ne da bi takrat, priznam, takrat nisem prebrala tistih reči, čeprav so že išle, verjetno jih tudi kje blizu ni bilo, ampak tiste zaprte, mogočne stobovske hiše, ko sem jih gledala z avtobusa, tisto res potegne, tam noter lahko res zaslutiš eno dogajanje, kot ne vem, na škotskih gradovih, ne, tam so imeli pač veliko gradov, pri nas
pri nas so imeli gradove drugi ljudje, niso bili tisti ljudje povezani, so lahko res mislili na način pravličnega, ampak marsikatere te mogočne kmečke graščine tam ni več, ampak nekatere pa še stojijo. Ko sem potem to vezala, sem rekla, ni čudno, tisto kliče, če ima kdo, če je kdo radoveden in če kdo spremlja dogajanje, ki ga vidi samo v zunaj, ki je pogosto popolnoma diametralno nasprotno tistemu, kar je potem v resnici v tisti hiši. Nekdo mora priti, hvala Bogu, da pride preda mimo in da to napiše. Ja, jaz sem napisala knjigo, ko je umiral Stop, ne? In potem so stopljani leteli v knjižnico in so po enih 30 knjig vsak teden pokupili in so rekli, ma kaj piše, ne? Sej mi ne umiramo, ne? Mi živimo, ne? Ampak nekak tista slutnja, a ne? Umiranja je pa bila navzoča, ne? Ali pa mi, ki nismo živeli v Stobo, jaz sem samo mimo Stoba hodila, jaz sem imela tam staro mamo in starega očeta, ne, sta imela eno mogočno kmetijo, pa je seveda vse propadlo, pa je mogoče enih 10 let od tega, ker sem šla z eno svojo sestrično z Jesenic, od cerkve dol za progo, zdaj to vse drugače, tam so neke hiše in tako, in sva šle po vrtu, da je bil prekrasen vrt, in so bila vsa drevesa požagana, ampak iz tistih dreves je poganjalo, jaz ne vem, nešteto 10, 20, 30, ne vem, pogankov in tisto je kar raslo in me je bilo prav groza in prav nek čuden občutek sem dobila, ne, kako je nekaj najbrž prekmal umrlo, ne, in drevesa si niso dala, a ne, da bi umrla, ker te korenine so ostale in to je bilo, kaj tazga še nisem nikjer videla in tudi nisem šla nikoli več, ja, tako da ne vem, kako je zdaj tam, ne vem. Prida, malo prekineva, pa si boš izbrala kakšen odlomek, nekaj, vsej, večinoma smo vsi brali, ampak malo konkretnosti pa tudi mora biti. Ja, ne vem, kaj bi. Če že reba, tako boš vse eno raje izbrala. Mislim, da si ti tiste sorte, ki raje izbereš sama, je, kot pa da. Tako bi rekla. Tako imenovani v sodi pustiš. Ja. Se te je odprlo na... Na maci, na se maci. Mi je odprlo, ja. Pa mogoče bi en odlomk. Zataknila se je tam na četrtek. V soboto je bil pogreb. V ponedeljek je bil Nace v službi. Že prej se ni družil z ljudmi v tovarni. Samokolnico je vozil premog v korilnico in ga metal v žarečo notranjost. Po stopnicah je ravno prav velik se stopal pod nizko kurišče in z dolgim železnim drogom rahljal in ravnal zgoreli grahovec in vroči lež vozil na kup za korilnico. K njemu v kurilnico se ni hodilo. Od rojstva grbast, zvit v dve gubi, skoraj pol manjši od normalnega moškega, je imel izredno dolge, močne roke. Njegova žena je bila delavka v tkalnici gasilskih cevi Vihanu. Tu v tovarni je niso poznali. Nikoli ni šla na kak tovarniški izlet z možem ali na praznovanje, pa tudi Nace ni hodil nikamor. Bil je samoten, mrk človek. Enkrat samkrat v vseh letih ga je zaneslo k direktorju. Zgodaj zjutraj ga je počakal pred pisarno. Takrat se mu je rodila hčerka. Tajnica ga je vprašala, kaj bi rad, in on je odločno rekel, da ne bo govoril dvakrat in da bo povedal direktorju. In mu je povedal, da hoče imeti večjo plačo. Nič ni mu ledoval, samo odločno je rekel, da za tak denar ne bo delal. Nihče se ni jezil, ne delavci in ne uslužbenci, ko so mu dvignili plačo. Čeprav so se vedno, kadar se je govorilo o kaki povišici, v tovarni ogrele strasti in se je povečala nevoščljivost. Tudi zdaj, po smrti otroka, je delal z enako vnemo in tiho kot prej.
Ena od delavk v konfekciji je nekega ponedeljka zjutraj pred šihtom povedala, da je Nace v nedeljo čepel na vrhu strehe na svoji hiši in da je žena stala spodaj in molče gledala gor. Delavka v konfekciji je pripovedovala, kako smešno je bilo videti grbastega Naceta sedeti na strehi in gledati. Ko pa se vendar ve, da tam ni imel kaj iskati. Sedel je gori na robu strehe in gledal predse. Že ko so šli k maši, je sedel tam in ko so se vračali, je še zmeraj sedel gori. Smejala se je, ko je to pripovedovala dekletom iz konfekcije, ki so se preoblačile za delo. Maca je to slišala in ni rekla nič. Vsak dan malo pred koncem delovnega dne je nosila velike vreče ostankov blaga v prostor ob kurilnici in jih pokladala drugo k drugi. Tam je bilo dovolj prostora za te odpadke. In ko je bilo vreč za poln tovornjak, so prišli iz filca ponje in jih na trgalnih strojih trgali in pripravili za izdelavo cenenih filcev, volnene odpadke posebej, bombažne posebej in sintetične posebej. Tudi ona se ni zadrževala v kurilnici. Samo na kratko je pozdravila kurjača, če ni bil preveč zatopljen v delo, in še malo postala pred kurilniško pečjo, ko je odložila vreče. Snažilka je nekega dne v kocenovem košu našla nedokončano pismo in ga potem skrivaj nosila po tovarni tistim ženskam, ki jim je zaupala, da so se smejale in si skrivaj ogledovale maco. In ker je na tistih listih iztrganih iz veska praznih delovnih nalogov, zaljubljenec omenjal žep njene halje, kamor bo dal svoje pisanje, so potem neopažene jemale iz halje pošto, preden je zjutraj maca prišla v službo. Obratovodja konfekcije kocen, visok, črn lepotec, na katerega so se rade lepile ženske, se je, kot se je lahko sodilo po napisanem, zagledal v postavno maco in jo vabil na sestanke. Kmalu se je po konfekciji razvedela vsebina kocenovih pisem in ženske so ugibale, kdaj bo maca padla in podlegla visokemu šefu kot toliko drugih pred njo. Mogoče bo malo spustila. Tistega dne, ko je v garderobi slišala, da je sedel Nace doma na strehi, je takoj, ko je zazvonilo za malico, prijela še ne do vrha napolnjene vreče z odpadki in šla z njimi v kurilnico. Kocenijo je svojega okna iz konfekcije gledal, kako jih vleče in kako se je šele malo pred koncem malice vrnila nazaj v stavbo, kjer je bila krojilnica. Liste z ostro, klinasto pisavo je po drugi uri, ko se je popoldansko delo že začelo in ni bilo več žensko v garderobi, dajal v haljo, obešeno v omari brez ključa. Dekleta so prihajala zgodaj zjutraj in so brala in iz napisanega ugotavljala, da maca še ni padla. Kocenova pisma so bila zmeraj bolj strastna, pisal ji je, da bi z veseljem božal njene prsi, opisoval, kako bi se ljubil z njo, če bi le bila ona za to, pa postajal nestrpen, prosil, naj mu vendar da znak, naj pove, kje bi se lahko dobila, da jo bo čakal, dokler ne bo prišla, da ji bo dvignil plačo, da ji bo dal mesto vodje krojilnice, če bo njegova. Pa zakaj je zavrnila članstvo v partiji, saj jo je on predlagal, to ni dobro, je pisal in sanjal, da bi jo ob popoldnevih, ko bi bili partijski sestanki, po koncu kam zapeljal z avtom, kjer bi bila lahko čisto sama. Ves teden je potem med malico vlačila vreče in čas med malico preživljala v kurilnici. Ni je bilo ne v tovarniški menzi in ne v krojilnici. Hvala. Kakšna beseda je bila že prej o, o slogu in jeziku in izboru teme. Tvoj jezik, ki se ukvarja z vsakdanjim življenjem, z delom, z težkim delom, kmečkim, tovarniškim,
z ljudmi, ki niso izobraženi, ki se ne znajo, ali vsaj mislimo si, se ne znajo izražati, ampak tvoj jezik je izredno poetičen. Ne? To poezije nisi pisala. Ne, nikoli nisi pisala poezije, zato se mi zdi, da je tukaj noter tisti, vsi smo pisali poezijo, mislim, vsak je kdaj pa kdaj pisal poezijo, ti pa kar ne. Zato, ker je vse to poetično v tvoji prozi. Naprav izredno valuje, ritmično, seveda ne moremo mimo tistega znamenitega erotičnega prizora, zaradi ker so bile take strahovite težave, ki je zame, mislim, kaj če jaz rečem, to pač raven ne pomeni veliko, ampak ki je tako izjemno dober erotičen prizor, jaz se ne spomnim iz slovenske literature. Nobenega, ali pa recimo, če je še kakšen, da je dober, je Med res na vrhu. In to povezati je kar tako, pade z neba. Jaz bi zmeraj vedla, če bi mi kdo, ne maram lektorjev, ne korektorjev, nikogar ne maram, in ne bi dovolila, in takoj bi vedela, tudi če bi mi neko čist mečkano besedico zamenjal, pri meni mora biti tako in popolnoma nič drugače. Ne? No, sem imela ljudi, ki so, ne bom rekla, šarli po mojih tekstih, ampak sem jim to dovolila, ne? In sem tudi tiste stvari potem na poseben način uporabila. Tako da, sicer pa ne dovolim. Nobene poteze. Pa ne, da bi bila domišljava, ne, ampak ta tekst mora biti tak in ne more biti drugačen. Ne, ne dovolim si. Recimo, ne, jaz imam hlancat, nimam flancat. Ne, in mi je Svetlana rekla, tle imaš narobe F, ne, ti si piši svoj F, pri nas rečemo hlancat in si ga ne dam popraviti. Ne. Tako da imam tudi kakšne narečne besede, ljudske, recimo, no, to je spet ena od teh sladkosti bredinega jezika, ne, da se tako samo po sebi umevno prepleta, ravno ne visok, ampak višji, znižan dialogi, ki so obenem tako včasih skoraj svetopisemsko, tako taki mogočni, ampak obenem res z ceste, z ust človeka na polju, tovarni, kjerkoli. To je ena, mogoče je v tem, kar so te analizirali, se moram priznati, da še vsega tudi z tega simpozija, Breda je doživela simpozij za rojstni dan, je dobila razstavo v Nuku. Majhno sicer v razstavnem prostoru, ampak zelo dobro narejeno, tako da en odličen pregled je bil iz vseh teh detaljev, ko si jih povezoval, od začetkov, od dela, od tistih hudih reči, ki so se dogajale, ne, prvič in drugič, ne, po sodnijah, od takih drobnarije, rokopisi, popravljeni, kakšna pisma, kakšna dopisovanja do priprav teh potem velikih tekstov, odločnih dopisovanja s penom, vse take reči, od drobnih domačih opravil, kombiniranja gospodinsko, gospodarsko delovnega življenja s pisanjem. To je tudi eno vprašanje, ki se tiče moške pisateljice pa ženskega pisatelja. Breda je zmeraj delala, treba je bilo gospodiniti, otroci so, družina je, vse mogoče. Kako ti je to uspevalo? Ne, da bi... Spomnim se, da si nekje napisala, da ti je malo težko, ne? Enkrat, ko si šla na rezidenco pisateljsko, da ti je malo težko in to. Ampak rezidenca je bila enkrat na leto ali pa enkrat na dve leti. Kako si... Ker knjige, ki so napisane,
so napisane tako, kot da so izredno premišljene, da se je počasi pisalo, vse je na svojem mestu, zato tudi praviš, a ne? Tam, če je pika, je pika, če je ta beseda, je ta beseda, ne sme biti druga, če je kakšen sklon, ki ga kdo uporablja, pa ni pravilen, mora tak biti. Kako ti to uspeva? Kako je ta koncentracija na toliko velik različnih reči? No, govoriš o pikah, pik je pri meni bolj mal, ne? Jaz imam v glavnem tekste, ki se vlečejo stotino strani. Samo za primer sem jo rekla, ne? Ja. Ali pa pač 10 strani brez pike. Ja. Ko sem pisala knjige o stogu, sem potem dobila tist zapor pogojni in sem za 17 let umoknila že prvič, ne? In sem mislila, da ne bom več pisala. Potem je bilo pa v društvu pisatlov možnost iti v Švico za en mesec in se spomnim, da sem Svetlani takrat rekla, jo, jaz ne vem, ali bi to mogoče. Ja, pet, ne. In tako sem pol nekako dobila, zmer sem bila nekje bez zade, nisem se rinila nikamor, ampak sem pol korajžo dobila in sem šla in sem takrat potem in še par let, ne vem, 4-krat, 5-krat, mislim, da sem bila res lahko samo pisala, ne, ker jaz, mi imamo obrt, jaz sem bila pač zasedena z obrtjo, z delom, no, danes sem tudi do 5 likala, recimo, tako da to delo me še zmeraj, a ne, čaka doma, a ne, in tam sem pa res lahko pisala, ne. Tam sem pa kar pisala in kar pisala, ne. Ampak me potem spet sodišče, a ne, in pa se ti res malo spet ustavi, ne, pa te zjezi in jim spet daš kakšno kajlo, rečeš, ne boste me, ne. In sem pač pisala in pisala. Tudi tisto, kar ne bi nikoli, recimo, ne bo zlata lepuška pripovedka o ihanski ruralki, ja, nikoli jo ne bi napisala. Ena redkih reči, ki si jih potem v odraslem pisateljskem življenju dala drugi založbi, ne samo založbi, ja, ja. Tale znamenita, ko se tam gori v listaju breze, to še zmeraj imamo in ne po bredini ceni. Aha, vem, ja, da oni so bili, no, se so tiskali tudi veliki izvodov, ne. Ne po bredini ceni. Mojih je 75 izvodov teh, ja. Ne, tako da. No, ena od oblikovnih posebnosti, ne samo slogovnih posebnosti je, če vseh teh posebnih nimamo knjige, brez F-a, pa je cljava knjiga, pa taka knjiga, ampak tole zaklenjeno pa vseeno imamo. Ta je pa zaklenjena, odprete jo na lastno odgovornost, ne, da je to sem pa jaz risala, ne, to pa so moje, ja, risbe. No, ampak tle, to je pa edina knjiga, ki sem dobila od Jaka neko pomoč in je bilo tam v pogodbi, se to sem ime Serkovi delali, nisem se s tem ukvarjala, ampak je bilo treba 12 avtorskih pol, tako nekako smo mislili, da bo. Ampak meni je ratal mogoče ene 3-4 avtorske pole in sem potem, škoda, ki je zaklenjena, odprta, nimaš nobene, ne? Kako škoda, da je zaklenjena? Knjiga mora biti zaklenjena, če je še odpira, ja, na lastno odgovornost. Ja. No, ampak takole okrog in okrog so čist mečkane črkice in ko jih pošteješ, je več kot 12 avtorskih pol, ne? Tako da tudi to sem obšla, sicer ne vem, če je kdo štev, ampak če bi mi kdo rekel, da ni 12 avtorskih pol, bi mu dala po grbi, ne. Tako da, to je bila pisana v tistih letih sodnih z istimi junaki kot v tej prepovedani knjigi, samo da so to morilci, obešajo se pijanci, z istimi imeni, če vam niso všeč te, potem pa imate take junake, ne. Ja, odprete jo, ko jo kupite, ni drugač. Če se odločite, se odločite. To je ni to sporočilo, kar tako mi mu gredi igrivo. Črke so zmeraj zelo velike, ne, tako da. Jaz sem zmer želela hiter knjigo imeti, ne, hiter knjigo, ne. Tako zmer sem se knjige veselila, ne, tako da. Sem si pa želela debele knjige, ne, in to je bila ta, je bila debela, ta pa je še bolj debela. Ja, nekaj želja se ti je vseeno uresničilo. Ja.
No, to že je, to že je. Ja. Sicer si je. Zato, ker si sama to naredila, to je pa tudi res. Ne? Želje si uresničimo sami. Imamo pa tole tudi in ker si brala eno pripovedko iz kasnejših časov, težko. Mogoče še o tem je povedala kaj, ker to je, a je to tretja izdaja te knjige? Druga izdaja, ja. Prvo je mladinska knjiga, to sem pa potem v samo založbi. A je bila mogoče tudi zbuširana verzija? Potem sem zmešala z nečem, te pravi druga izdaja. 2001 je išla. Ja, to pa je knjiga iz družinskega življenja. Mi smo imeli eno zelo tako vesela družina smo bili, 5 otrok. Taki nagajivi smo bili in na razstavi, ki je žal ni več, ne, je nekaj fotografij tudi, ko ste že odraščali, ne, ko ste se punce kar lepo hecale in šemile, obračile. Nekaj res simpatičnih fotografij si tam, si tam pokazala. Yeah. Pa še Laurine. Ilustracije so bile pa razstavljene kar precej dolgo tudi v Trubarjevi hiši literature. In seveda, knjiga je z besedilom, tam pa ilustracije kot same tisto, se bo še kaj razstavljala, je res vredno pogledati. Lahko kar napovem, 6. junija v knjižnici Domžale. In bodo, tam bo v bistvu, v Trubarjevi hiši bilo tako, da smo razdelili na 2 leti, v prvem letu so bile prve 4, letos pa ostalih 10. Tukaj v Domžala bo v bistvu zdaj prvič, da bojo pa vse, prav vse. Do zadnje, koliko ne, 140. 100, koliko sem rekla, 176. 176 ilustracij. Tako ja. Da bojo pa tam, tako da priporočam, kdo ja, zanima. Jaz tudi priporočam, ker ilustracije živijo, ne samo korespondirajo z besedili, ampak živijo svoje življenje in je prav zanimivo to videti skupaj ali pa posebej kot sliko. Ja, v Trubarjevi hiši so bile imenitne, se mi zdi, da zelo so. Tako da je videne zelo so bile. Knjižnica ja. Domžale bo prav prostor za no. Prvič, da so od prve do zadnje. Tako da, tega ne bom videla. Ne? Ne prestopam tega prava. Aha, imate, ja. Tako da, hotela sem te vprašati, ne, a sama vidiš spremembe recimo od teh ne, zelo zgodnih besedil do ja, sodobnih. Ja. Jaz sem se učila še pravega stavka, še nisem znala dober slovensk, nisem znala, so še kakšne take hecne napake noter. Recimo. Ampak si rekla, ne, da si bila zmeraj zelo samosvoja glede tega, kako in kaj, ampak so bili pa nekateri ljudje, ki si jim pa pustila, ne, svetovati. Si. Ja, Svetlana ja. Je videla zmeraj vse moje tekste, tako vem, da sem ji prinesla tako kdaj, pa sem se usedla zraven, pa je začela brati cigarete, požgala, začela brati, pa se je začela režati. Kje se smeješ, sem začela, ne? Tako da sem zmeraj hotla vedeti, kje je, kaj je, kako je. Ko nam je videla vse te tekste, potem je bila ena Justi Cesarjeva, to je bila od Emila Cesarja pisatla žena. To sem tudi poznala, je prišla. Aha. Ja. To je bila ena taka posebna gospa, taka tako, moški so bili kar malo jezni na njo, ki zmeraj svoje mnenje povedala. Tako zelo se natančna ni in neustavljiva je bila. Ja, slavistka je bila. Sicer pa zelo prijazna. Ja, neverjetna ja. Je bila in ona je meni tako po robovih pisala, kaj si pa vi mislite, takole potica ni bila takrat, šele takrat je bila inaugurirana, in takrat in takole, ne boste govorili, kaj pa govorite, kakšne marke, kako pa pišete, da so se nemški vojaki med drugo svetovno vojno vozili in tako, ni bilo tako. Čipka ni taka, ne, paška ni taka, je čist drugačna, kaj pa vi mislite in tako. In potem sem jaz, recimo iz tega,
naredila recimo nek dopis, neke recimo strokovnjakinje, ki mi pripoveduje, kako bi morala stvari narediti, ne, pa da jih nisem in tako, ne. Skratka, nisem šla tekst popravljati, ampak sem si dala kritiko od zunaj, ne. Tako da jaz se kritike nikoli nisem bala, te ustvarjalci, ki ste tle, ne, ne bojte se, nikoli se, tle vidim enega zelo zrevega ustvarjalca. Ampak jaz se res nikoli nisem bala kritike, jaz sem se zmeraj kaj naučila iz kritike. In pa to je tudi zanimivo, ne, da si pogosto, ne, te kritike tudi uporablja, ne, v besedilih. Ja, sem se tudi usmehvala. Meta pisanje, ne. Ja, sem se, če je bilo treba, sem odgovorila, zmeraj sem odgovorila, kadar je bilo treba na kakšen način odgovarjati. In posmehvala se iz kmecla, iz, ne vem, če je bilo treba, ne, če je bilo treba, tako. Pa nikoli mi ni nič odgovoril, je že verjetno sprejel kritiko. Upam. Nikoli pa niste to prišla skupaj, da bi... Ne veš, skratka, ne veš. Ne. Odgovora ni bilo. Ne, me to tudi ne zanima. Okay. Tukaj sem in z mano se lahko komunicira na različne načine. Zato sem ti dala to knjigo v roke, da če bi mogoče... hotela tudi iz te knjige, ki je prebrala, ne? Ker to so... Ker s popko, a popko pa nimaš? Ne. Kar imam še tule, ampak se mi zdi, da bi tudi kar dobro sedlo v primerjavi, ne, s to zelo... No, recimo, enkrat, tako bo. Primoževa humoreska o gospe Suzi, o njeni lisici in o postavljanju v vrsto po velikosti. Torej, že na samem začetku sem si tudi dolge naslove zmišljala, ne? Tako po svoje. Prav na mali dve sem se jezila, ko je potrkalo. Naprej sem zaupila jezna na nepoklicanega gosta, ki je zmotil naš prepir. Dragica in Andrejka, Andreja tamle sedi, sta sedeli na klopi s prekrižanimi rokami in me izzivalno gledali, češ, razpoči se, daj no, razpoči se od jeze, pomivaj kar sama, medve že ne bova. Ko pridem iz službe, ju ni doma, potepata se po vasi, okrog pol štirih popovdne jo primahata s praznima želočkoma, pa prevrneta in prevohata vsak lonec in vsako polico v shrambi. Potem jima rečem, da morata pomiti posodo, to je vendar njuno delo. In jima povem, kako je bilo, ko sem bila jaz majhna. Vedno sem vse pomila in ko sem bila še čisto majhna, manjša od pomivalne mize, sem podstavila pručico, da sem lahko pomivala. Te besede ju prav nič ne ganejo, prav nasprotno. Smejati se začneta in pravita, da sem bila mamin cukrček in sploh, da smo bili vsi trije, Primož, Tomaš in jaz, mamini cukrčki in sploh nič nismo delali, še pravita. Še nalog ne, vse nam je napisala mama in tako naprej v tem smislu. Ja, čeprav se že tule notrija, ne, pojavijo sem pa tja, ne, kakšna malo temnejša v zadi. Drugače pa to tako, taka... Ja, svetla, ne. Ljubezniva, ja. Prijazna, svetla, svetla knjiga. In si se kot za vse tudi za tole naslovnico ti odločila, ne, tudi ta naslovnica je taka, ja, prijetna. Ja, ja. Odraščajoče punce, ne, kozovc pa svetla obzorja, malo skrivnostna. Tole, videla sem knjigo že veliko krat, ampak kar me je pa pred ne dolgo pravzaprav popolnoma presenetlo, vidva se poznata z Meto Kušar, ne, ona je tudi, ne, razmišljala o tvoji literaturi, ne, in včasih se tudi oglasi, kadar si ji kaj ne zdi prav interpretirano, recimo, da tako rečem, ampak tale fotografija ima pa kopijo na knjigi Mete Kušar. A si tudi ti upazila? Ne vem, ja, pravijo mi to, ja, pravijo mi. Ja. Imam, ja. In ti bom pa kasneje pokazala, ker to je pa prav neverjetno, ne, ker čist gotov, da ni to za nalašč nastalo, ne. Ampak to so, ja, to so leto, take, pisala, take notranje povezave. Najbrž da res, ja. To bi bil nekako po eni uri začetek najinega pogovora. Ne, zdaj bomo malo se ozrli okrog, sej ponavadijo, ne,
kakšnega vprašanja ni, ampak kadar mislimo, da nobenega vprašanja ni, pa mogoče kakšno vprašanje je. Prosim. Ali pa komentar. On bo gotovo kaj povedal, ja. No, jaz sem mladi nergajček pisatelj, prevajalec, urednik in tako dalje. Naj povem, da kar zadeva sodni sistem in literatura, ko je 1899. leta Škof Jeglič pokupil Cankarjev erotiko. Naj povem, zakaj je to storil. To je bil velik človek. Ampak v Trstu je bil Škof Nagel, ki ga je nagovoril, naj to napravi. Sicer Jeglič tega ne bi napravil. Na kar je Jeglič rekel, sem se prenaglil. In od takrat dalje pustila je tudi Trubarja, ne, in njegove knjige. Kaj sem jaz pri tvoji literaturi opazil, bi rekel, da bi bilo treba obsoditi naše zagorbe. Ko si imela tiste sodne procese, bi morala celotna intelektualna klima z univerzo in sazdu in tako dalje stopiti na tvojo stran, te podpreti v mednarodnem smislu, prevesti tvoje tekste in tako zabrisati te, bi rekel, sodno obrtne, ker to ni pravo, kar so te delali, to ni pravo, to je sodno obrtna čečkarija. No in takrat sem jaz pričakoval, da bodo vsaj naši pisatelji, pa tudi jugoslovanski pisatelji, da bodo stopili na tvojo stran. To je prva stvar. Namreč, dobri pisatelji, vedno, pa pisatice, vedno vzbujajo svetovno zasnovanost. Svetovno, od Dostojevskega do drugih pisatelj. No, zakaj si velika pisatica, vam zdaj pojasnim. Kadar gremo na stilistiko in poetiko, če vem strokovnega gledišča, ugotavljamo, ali je motivika, ki je osebna in tematika, ki je objektivna, usklajena v tekstu tako, da tega sploh ne čutiš. In to ti genialno vladaš. Tvoji teksti so, kateregakoli preberem, so literarne, to so besedne umetnine, da rečem, po slovensko. Vedno tekst lepo teče in ko začneš brati, to bi rekel, ne moreš se ustaviti. Zdajmo, jaz sem tvoje knjige, kar sem jih bral, od začetka sem skoraj, sto noc sem bral, dokler nisem prišel do konca. Namreč, besede, ki jih pa imaš, kot pisatica, imaš popolnoma prav, ker so lektori pa korektori, seveda, bi rekel, neko nujno zlo, ki pa s pisateljstvom, že pri Cankarju vemo, nimajo kaj opraviti. Kadar zanimo, ne poskusi, kdo tebe posnema v tem slogu, v teh periodah, bom rekel, ne. Zanimo, imaš, jaz znam latinsko, ne, in ko sem bral latinske nekatere tekste, kaj Svenci, Ceron in podobno, oni imajo tudi te zapletene, dolge, bi rekel, stavke, medtem ko tvoja proza je pa proza v pravem pomenu, bi rekel. In imaš neke vrste tudi anglosaški podtekst. To ni taka jokava slovenska proza, pa tudi kadar si duhovita, si resnično duhovita. Tako kot si zdaj vzimimo te tri naslove, ki se pojavila, to so duhoviti naslovi, že sami po sebi. Skratka, spadaš med, in ni nenavadno, da te je Svetlana potvrda. Veš, jaz po Svetlano poznam že tudi 50 let in vem, kako je ona ostra, ona je ujedljiva. Do nekaterih avtorjev je ujedljiva. Pravo, no, si to večinoma vemo, a ne? Mislim, da je bil to nekako dober rezime. In te je podprla v teh branjih, bom rekel, tako, da ste našli tu neko skupno točko. In to je treba podpreti. No, mislim pa, da bi bilo treba tvoje tekste prevesti v svetovne jezike,
No, kar se tudi dela. Ja, se dogaja. Ja. Kar se tudi dela, tamle je že en prevod, nemški prevod je narejen. Drugi so v delu, ne? Francoski je končan, slovaški je narejen. Slovaški je tule, angleški je tamle, nemški prihaja v knjigarno. Tako da, se dogaja. Namreč človeci smo zdaj na taki, bom rekel, na prodajni osnovi. Žanarska literatura je presegla umetniško besedo. In ta žanarska literatura, zdaj ne bom omenil imen, ki se ima za visoko letečo in tako dalje, je pravzaprav samo prodaja. Ampak tale večer, glede tega večera nisem mislila, da bi bil trnajoč, ne, Breda kot pogumna avtorca, ki se je tudi postavila zase, ne samo v tistih rečeh, o katerih pač danes nismo hoteli govoriti, ne, ker to se perpetuira, ne, ampak to ni tisto, kar je pri Bredini literaturi, ne, zelo pomembno. Ne. Žal se je tako zgodilo, ampak obveljala je in če se še zmeraj vračamo k temu, je mislim, da po svoje samo slabo, ker to, kar je napisala, poriva v drug plan in meni to ni všeč. No. Sveda je pomembno in je dejstvo, ne, ampak treba je prebrati in tisto, kar je bilo, zaradi česar je bil prvi proces, jaz trdim, da je to res prva ta prava postmodernistična avtorca pri nas, ne avtorca, avtorca, ne, taka ta prava. In drugi, ne, kjer iz besedila, ki je tako čudovito, tako lepo, ne, narediš drožnjo, ne, zaplembe, zapora, ne vem, če so vse, ne, tako da popolnoma se strinja, seveda neumnosti, ampak današnje popoldne ni, sem si želela, da ne bi bilo usmerjeno to in pa trnajoče, ker če Breda česa ne počne, je pa ne tarna, ampak se gre tepst. Ja. Gre lepo pisati, mirno, tako v svojem pretanjenem jeziku in slogu, sicer pa se bojevati. Ja, nima kaj reči, ker zdaj to je sama hvala, nekaj me človek reče, seveda, jaz sem krasna, ne more Breda tega reči, ampak to je res. Ja, hvala. Tako da, kdor, ne vse tule so v glavnem poznavalci, ampak preberte še kaj, obudite spomin na Bredina svetlejša besedila in pa mogoče temnejša in pa kakšna zajedljivejša. Sej se jih še da dobiti, se jih da še zvrtati. Ne. Ker to, da ob njenih besedilih uživaš čisto zaradi estetskih, ne, in seveda sporočilnih reči, po drugi strani se pa skoraj mečaš ob tla zaradi duhovitosti, no jaz se veliko krat spomnim kamniških planin, ki plešejo, ki se... Ja, tiste so bile pravzaprav iz jeze, iz žalosti narejene, ampak nastalo je pa nekaj res nad vse duhovitega, zabavnega, pa ostrega obenem. Ja. Se pravim, te knjige nikoli ne bi napisala, ne. Absolutno ne, ne. No, sem si jo otežila še s pomankanjem črke F, ne. Ja. Tako. Da je povedal slavist nas. Tukaj je znamenit slavist, ki pozna tudi slovensko literaturo in se poglada. Se povedal. Prosim. Žal se ne poglavljam ravno današnjo gostjo. Ne. Razen takrat sem se res poglobil v tisti sodni roman, o čemer pa ne bi bilo danes govora, ne, kot pravi. No, o besedilu samem se sva ga omenili, ne, ker tisti najbolj inkriminirani del, ne, je pravzaprav, cela knjiga je lepa, ampak inkriminirani del je pravzaprav najlepši. Tisto je same res en vrhuncov, ne, Bredinega pisanja. Ne.
Tako da do takih res traparij prihaja, prav je popolnoma, prav je povedal, se popolnoma strinjam. Ampak se spomnim še na eno najino sodelovanje, to je bilo edino, da sem kdaj za književni listek kakšenkoli intervju delala, pa mi nič ni bilo treba delati, nekaj vprašanj sem si izmislila, ona je pa vse drugo naredila. Ampak takrat je bilo, takrat se je govorilo veliko samo o tem, ne, pa kako je trpela, pa kako je izzivala, pa nekaj takega. Ampak tudi pri delu je urednica takrat rekla, ja, dajmo pisati o njenem pisanju. In takrat si potem sva o takih stvarih pisali, oziroma si ti pisala, kot so se danes pogovarjali, o pisanju. O tem, ja, to sem pravzaprav zmer pogrešala, ja, da se o tem nismo, ne, da smo se v nekih zunanjih stvarih, o teh sodnih in to. O pisanju pa res bolj malo, ja. Čeprav seveda širša pisateljska skupnost ni naredila, ne, kaj dosti ali pa nič, ampak so bili pa zmeraj nekateri ljudje, ki so pa pač moči oblastvene niso imeli, ampak so pa napisali tehtne reči. Tako da bi bila popolnoma usamljena, ne, po tej ne, to plati ni bilo. Ne, absolutno ne. Vsi so na nek način, od Sazuja do, ne vem, do Pena, do pisatlov in tako. Vsi sam, seveda si ves čas praktično si sam, ne? Če se enkrat na leto to zgodi, sej fajn, se greš dvakrat, trikrat isto prebrati, ampak pa si ja. Sam tudi Pikalo je rekel, ja, ko so ga vprašali, je rekel, večino časa sem bil sam, ne. In to je tisto težko za tista leta, ne, ko jih je toliko, ne, 8 let, recimo. To je veliko, ne, ko ne veš. No, pa sem jaz bil obsojen, ne, sem imel 19 let. Naj povem pa ta, če šlo za to, da me... Ja, to so težke stvari. Da povem, če se ja. Mi je rekla spomen, da veš, Hribar je obrazama, Tine, to pa meni so isto rekli, ne? To so težke stvari, ne? Ampak literatura je... Spomnili to, ne? Ja. Sveč. V glavnem sem se zmer veselila, ne? Imela sem jo rada in veselila sem se, ne? Tako da... No in hvala Bogu, če morkoli ali komorkoli že, ne, je literatura ostala, ne? Ker ti udarci s temi knjigami brez F pa zaklenjenimi, pa to so bile reakcije, te prave literarne, reakcije pisatelja, ne pa nekoga, ki je v nekem postopku, ampak potem si napisala, ni te požrlo to, no. Čeprav te je življenjsko skoraj, ampak kot pisateljce te ni požrlo, dokler se pač nisi odločila, za kar si se odločila. Si se pač odločila, ja. Da ne boš več. No. nisi pa tako s tem zarečenim kruhom, ne, pa kako je s tabo pa zarečenim kruhom? Jaz ga precej pojem, no, veliko. Kaj pa ti? Če ne bi bila tako, se sem zanče rekla tudi na simpoziju, če ne bi bila tako zelo usajena v to svojo depala vas Mengeško polje, vse tole tam okrog mene, da bi lahko pisala, da ne vem kaj, brez krajevne neke oznake, bi mogoče še kaj napisala, ne. Tako pa ne. Torej, tako, Bredine knjige so tu, so, kar jih je. Mogoče bo naredila še kakšen izbor, kaj takega, tega se lahko veselimo, ampak če pravi, da ne, pač ne. To je odločen, pogumen, jasen, ne. Na koncu rečemo ne, čeprav sva cel večer govorili v glavnem ja, ne, tako da pod črto ja vseeno prevlada. Obema najlepša hvala, Breda. Hvala. Hvala, mogoče, upam, da je bilo kakšno vprašanje, ki je bilo malo drugače postavljeno kot v vseh tistih mnogo vprašanj, ki si bila deležna zadnje čase ob praznovanju.
Javno ti sploh še nisem čestitala, to je sicer že mečken časa nazaj, ampak tule se potem prvič srečamo in še na mnoga zdrava, pridna, delovna. Hvala. Pa kakšen zarečen kruh tudi. Hvala vam, da ste prišli.